Misliš o tem, da je pač kele to jasno, ne? Kaj ti ste, ki posodeš to knjigo, ja? Nikdo ne Če mu šlo tako naprej, ne grozi samo razpad zdravstva, grozi tudi razpad države. Ali lahko pojasnilo, kako grozi ta razpad? Tako da ne bo več denarja, ne za plače, ne za zdravila, ne za investicije v novo opremo. To že zdaj, da počasi zaostajamo za hitrim razvojem sodobne medicine. Ne? Ko bomo čez par let ozrli nazaj, bomo zelo težavo več to sodobno medicino v genu. Bomo se recimo vidi na področju otroške kirurgije. Ko enkrat ostaneš od zadaj, je nenormalno težko potem to ujeti. 20 let se ni nič dogajalo, tako da pač zdaj pa mislim, da zaradi krize je čas, da se nekaj zgodimo. Kje so tiste ključne točke, ki so najbolj problematične v zdravstvenem sistemu? To, da se odgovorne delijo, da ni težav in da se težave ne rešujejo, pa so pa akutne rešitve so od ureditve zavarovalništva, pobiranje tudi denarja za zdravstvo, javni razpisi, organizacije javnih zavodov, drugo so pa dolgoročne rešitve, ki pa zahtevajo več let delanja. Kaj pa mislite, kakšno vlogo ima neoliberalizem pri tem uvajanju neoliberalizma postopnega, ne vem? Mislim tle, da moramo temeljiti, javno zdravstvo mora temeljiti na sociali. Ne? Nekatere stvari iz neoliberalizma, kot je boljša organizacija, sigurno so uporabne tudi tukaj, ne? Ampak osnova je sociala. Ne? In neoliberalizem je v Sloveniji zelo zlorabljen. Mi to enačimo s tem, da nekdo krade po banki. To ni neoliberalizem, ampak je kriminal. Kakšne pa bi bili vaše predloge za popravljanje teh napak? Mi smo, veliko teh predlogov smo že dali, so na naši internetni strani, minister jih je lahko dobil, prebral, tudi njemu smo jih poslali. Tudi ni res, da ni rešitev, ni res, da ni alternativne. Samo politika mora popustiti pod ozadje, pod lobby in začeti reševati težave. Zakaj pa mislite, da pač je politika nemočna pri reševanju zdravstva? Zato, ker jo obvladujejo ljudje iz ozadja, ne? Različni lobby. Ampak govorila smo o neoliberalizmu, kar je vse splošen evropski trend razpadanja tega državnega oziroma javnega zdravstva. To ni vse evropski trend, to je trend v probalkanskih državah, ko se izgovarjamo neoliberalizmu. To, kar se pri nas dogaja, je balkanizem. Jaz a priori ne podpiram reševanja problemov na ulici. In imam veliko reči, da se to dela na zamizo, vendar to pot nismo videli več nobenega drugega izhoda. Nihče nas ne posluša, nikjer ne moremo povedati nič o svojih problemih in težavah. Zato smo se pač odločili, da podpremo iniciativo zdravnikov in drugih organizatorjev tega shoda, ker si pač želimo ohraniti javno zdravstvo. Po vaših ocenah res grozi uničenje zdravstvenega sistema, razpad zdravstvenega. Kako se to vidi? Jaz sem večni optimist. Jaz mislim, da ni tako hudo, vendar zagotovo pa ni dobro. To nam že povedo številke, koliko ljudi nima več kot osnovno zdravstveno zavarovanje, podaljšujejo se dobe čakalne, bojimo se, da ne bomo bolniki imeli več možnosti za najsodobnejše zdravljenje in tako naprej. Želimo ohraniti dobro javno zdravstvo, ki bo dostopno vsem ljudem, pa predvsem menim, da je tudi izjemno pomembno to, da bi se ustvarili dobri delovni pogoje za vse zdravstvene delavce. To se pravi, podpiramo tudi iniciativo družinskih zdravnikov in za njih se mora urediti dobro, ker če bodo družinski zdravniki imeli dobro urejenost delo, potem bomo tudi bolniki veliko na boljšem. Prav tako menim, da je potrebno podpreti tudi vse druge zdravstvene profile, ker zdravstvo je lahko dobro samo, če so vsi deli zdravstvene verige zdravi in dobri.
smo dali na imenu Gibanja Vseslovenska ljudska vstaja, pozdravim vse prisotne, ki ste se odzvali pozivu na shod za pravico do zdravljenja. In pa tudi vse tiste, ki zaradi obveznosti ali zdravstvenih težav ne morejo biti prisotni, a vendar podpirajo to naše skupno dejanje. Danes so z nami ljudje, ki bodo bolj nazorno predstavili in utemeljili vse razloge, ki so pripeljali do tega, da smo se zbrali tukaj na Trgu Republike. Danes praznujemo dan državnosti, vendar z zelo grenkim priokusom. Pred več kot 20 leti si nihče od nas ni predstavljal, da bomo morali v bran in za zaščito svojih temeljnih in ustavnih pravic stopiti na ulico. Pravica do zdravljenja je neotujljiva in je zapisana v Ustavi Republike Slovenije, vendar je to vsak dan bolj le mrtva črka na papirju. Zaradi popolne gluhosti politike in nezanimanja nekaterih posameznikov se 20 let sistematsko ruši in uničuje slovensko javno zdravstvo. Korupcija je prisotna skoraj v vseh segmentih, da pa o škodljivi in neodgovorni uporabi sredstev sploh ne govorimo. Vse to je pripeljalo do tega, da smo sedaj in tukaj soočeni s skorajšnjim kolapsom slovenskega javnega zdravstva. Trenutno je v Sloveniji 5000 ljudi brez urejenega obveznega zdravstvenega zavarovanja. 20000 ljudi pa občasno ne more pokrivati zgoraj imenovanih obveznosti. 50 do 100 tisoč ljudi ne more plačevati dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja in ta številka naj bi bila do konca leta vsaj še dvakrat višja. Sprašujemo se, zakaj? Odgovor je, zato ker v Sloveniji že 20 let ni prišlo do pravične prenove in nadgradnje zdravstvenega sistema. Moramo se zavedati, da letno v slovenskem zdravstvu zaradi korupcije neodgovorne porabe ponikne med 500 in 700 milijoni evrov. Poenostavljeno, to pomeni, da bi lahko na letni ravni s tem denarjem v Sloveniji povečali minimalne plače na 1300 evrov. Da bi lahko gospodarstvu ukinili prispevek za zdravstveno zavarovanje. Da bi lahko zaposlili 11 tisoč splošnih zdravnikov ali zgradili 10 novih pediatričnih klinik. Da bi s tem denarjem omogočili vsem slovenskim srednješolcem štipendijo v višini 600 evrov. Oziroma, da bi 500 tisoč državljanom Slovenije pokrili osnovno zdravstveno zavarovanje. Vsi se zavedamo, da je Slovenija v hudih težavah, za katere pa smo njeni državljani še najmanj krivi. In nikakor se ne bomo sprijaznili s tem, da se bo vse lomilo na naših hrbtih. Še manj pa, da bomo svojim zdravjem plačevali ceno za vso storjeno škodo, ki jo prav mi sami najbolj občutimo. Za škodo, ki je bila povzročena, naj se pred sodiščem zagovarjajo tisti, ki so odgovorni za pokradene milijone, posledično pa tudi za morebitna izgubljena življenja bolnikov.
boljši primer. Eden dogodek, ki se je zgodil prejšnji teden ob vročinskem valu, ki smo ga bili deležni in ki ga vsi poznate. Razmere v bolniških sobah so bile zaradi vročine skoraj nevzdržne. Sramota je, da morajo dobrodelni posamezniki svojega lastnega žepa kupovati klimatske naprave, da bi lahko svojcem, ki ležijo v bolnišnici, omilili bivanje. Z denarjem, ki vsako leto izgine v labirintu zdravstvenega financiranja, nam takih zgodb ne bi bilo potrebno poslušati. Kaj pa, če bi kdo od pacijentov podlegal vročini? Kdo bi bil odgovoren? Po mojem mnenju bi bili za kaj takega odgovorni prav tisti ljudje, ki so povzročili nastalo škodo v slovenskem javnem zdravstvu. Imena in podatki obstajajo. Zato naj se organi pregona in sodišča zganejo in naj upravijo svoje delo. Zdravstvo bi moralo biti eden glavnih stebrov za pravilno delovanje države, vendar je to danes daleč od resnice. Moramo dojeti, da se pri tej problematiki ne smemo deliti ne na leve in ne na desne, ne na bogate in ne na revne. Ker ko spolimo, takrat smo samo še bolniki in čisto običajni ljudje. Politika pa v zdravstvu nima kaj iskati. Svoje preračunljive igrice naj se gredo v parlamentu ali pa na vladi, med bolniki, v zdravstvenih ustanovah in med osebjem pa naj si tega ne drznajo početi. Zdaj pa podajam besedo dr. Danijelu Bešič-Loredanu iz inicijative zdravnikov ter kasneje tudi vsem drugim govornikom, ki vam bodo povedali svoje argumente, zakaj so danes tukaj z nami. Hvala. Inicijativa zdravnikov je nastala 2. januarja. V 6 mesecih smo naredili tisto, kar nobena vlada ni uspela narediti v 20 letih. Slovenija smo vendarle ljudje, ne levi, ne desni, smo ljudje. Mi smo država, mi smo zato, da imamo pravico biti zdravljeni. In to morate vedeti vsi. Nobena vlada v 20 letih ni hotela spremeniti in urediti zdravstvenega sistema. Zakaj? Zaradi korupcije in lastnih interesov. Klicaj. Samo zaradi tega. Žal, vlada danes počne isto. Danes vsi mi tukaj plačujemo davek tega. Vsi mi smo žrtve. Mi, zdravniki, vi, medicinske sestre, vsi ostali. 33 tisoč nas je zaposlenih v zdravstvenem sistemu. Predvsem pa davek slabe politike plačujete in čutite vi, pacienti in uporabniki zdravstvenega sistema, vi, ki čakate predolgo na zdravljenje, in ste zaradi sistema, ki ga imamo, v podrejenem položaju. Ste morda izračunali, koliko denarja na mesec porabite za zdravstvo? Ste se vprašali, kje in kako se vaš denar porabi? Morda za vaše zdravljenje, ko ga potrebujete? Ste razočarani, jezni, nemočni, ker temu ni tako. Ste besni, ko čakate na pregled pri svojem zdravniku, pri družinskem zdravniku, ker je ta preobremenjen. Ko pa iščete drugega in hočete k drugemu, ga ni, ker jih enostavno ni. Ste jezni, ker morate z napotnico čakati nekaj mesecev ali nekaj let, da pridete na pregled k specialistu ali na operacijo. Ste šokirani, ko za plačilo iz vašega lastnega žepa isto storitev dobite takoj in to popoldne pri istem zdravniku preko ceste. Zavedajte se, samo vi lahko spremenite sistem. Po
povejte, kaj mislite in povejte, kaj si želite. Ljudje, pacienti morate postati središče zdravstvenega sistema. To je vaša in naša pravica. Brez vašega glasu in zahtev bo sistem ostal enak, tak kot je danes, in v letu 2014 bo kolabiral. Ne bo več javnega zdravstvenega sistema. Takrat bo prepozno. Nihče več ga ne bo sestavil. Vlada Republike Slovenije naj do 1. septembra stabilizira zdravstveni sistem in pripravi temelje za celovito prenovo zdravstvenega sistema. Kaj hočemo in kaj zahtevamo? Zahtevamo transparentno porabo denarja v zdravstvenem sistemu, kar vplačamo naj se porabi za vaše zdravljenje. Zahtevamo in si želimo socialno pravičen sistem zdravstvenega zavarovanja, ki naj temelji na solidarnosti. Ne dovolimo, da danes plačujemo iz našega žepa in financiramo tisto, kar bi mogla opraviti država. Zahtevamo široko dostopen javni zdravstveni sistem in, kar je najbolj važno, ničelno stopnjo korupcije v zdravstvenem sistemu in zahtevamo kazen za dokazano korupcijo. Zdravniki nismo bogovi, smo ljudje in to se moramo zavedati, mi in vi. Če sedanja vlada tega ne zmore ali noče, naj odstopi, naj se razpišejo predčasne volitve. Slovenija, še enkrat, smo ljudje in biti zdravljen je državljanska pravica. Vsem skupaj želim vsem dobro ob dnevu državnosti. Bi vam pa ob tej priliki še rad prebral pismo mladih zdravnikov, ki si ne upajo v 21. stoletju stopiti tule gor in povedati, kar si mislijo, ker jih je strah. V 21. stoletju. Torej, berem pismo vseh tistih mladih zdravnikov, ki so se pridružili iniciativi Slovenske čakalnice pri družinskih zdravnikih in na urgencah so polne. Polne otrok, žena, hudobolnih ljudi. Vsak izmed vas se včasih kdaj znajde v taki čakalnici. Medtem, ko boste naslednjič čakali več ur, pomislite, da istočasno doma sedimo brezposelni mladi zdravniki, ki imamo znanje, za katere ste vi plačali, da smo se lahko izobrazili, imamo voljo in sposobnost vam pomagati, pa tega ne moremo, ker nam to ni dovoljeno. Ni nas 20, kmalu nas bo 300. Zdaj bremenimo državno blagajno in namesto, da bi delali, nosimo svoje prijave na zavod za zaposlovanje. Istočasno smo v 2 letih zaposlili 400 zdravnikov iz tujine in danes imamo bolnišnice v Sloveniji, kjer je slovenski jezik zgolj samo še kratek, ali ga pa sploh ni. Od vlade zahtevamo, da se zaposlijo mladi brezposelni zdravniki. Zahtevamo, da se podeljevanje specializacij preneha na podlagi poznanstev in vez. Siti smo praznih obljub zdravniške zbornice in ministrstva po enem letu prizadevanj
nas je še vedno 300 na zavodu za zaposlovanje. Nismo privilegirani, ker smo zdravniki, ampak če nas danes ne spustijo v zdravstveni sistem, bo čez 5 let v zdravstvenem sistemu zazijala neobvladljiva luknja. Pomagajte nam, podprite nam, mladi zdravniki. Še enkrat hvala. Predajam mikrofon mojemu siamskemu dvojčku, to je Erik Brecelj. Samo je malo večji od mene. Leti hodil mimo zvečer, nisem niti najgrših sanjah pričakoval, da bom nekoč čez 22 let tu stal, zato, ker mi razpada država. Zato, ker je zmeri manj samostojnosti, ker iz tistega, kar smo pred 22 leti upali, čeprav je bila v zraku že grožnja vojne in niti približno nismo pristali na to, da ne bi bili uspešni, se nam po 22 letih sesuva. Mislim, da je prav, da smo se s to temo, to je zdravstveni sistem zbrane dan državnosti, ker to je tema, ki ne ločuje Slovencev. Mislim, da bi morali čim več takih težav, ki jih imamo kot slovenski narod, državljani Slovenije, ob takih prilikah prihajati ven, da pokažemo politiki, da nismo levi desni, da nas razkol v narodu, v družbi ne zanima, ampak da hočemo samo državo, v kateri bo vredno živeti. Kateri bomo ljudje, ne samo državljani, ki plačujejo davke. Prepričan sem, da ko sem pred leti začel opozarjati na anomalije v zdravstvu, nisem bil šokiran samo nad korupcijo in kriminalom, šokiran sem bil, kako smo lahko kot družba padli tako nizko, da smo dovolili, da se take stvari dogajajo. Ni šlo samo za denar, šlo je za popolno dehumanizacijo naših sodržavljanov, šlo je za to, da smo pozabili na etiko, ker smo mislili, da bomo z vlastnim egoizmom lahko peljali to državo naprej, bili uspešni in postali neka evropska Švica. Prepričan sem, da razpadanje zdravstvenega sistema ne pomeni samo daljšnje čakalnih vrst in slabe oskrbe bolnih, pomeni veliko več. Pomeni, da smo pristali na to, da nas vodijo skorumpirani in nesposobni posamezniki. Pomeni, da se strinjamo z dejstvom, da nismo sposobni reševati lastnih težav in da postajamo egoistična, neodgovorna družba, ki pričakuje, da bo iz Brusla prišla čudežna trojka in rešila vse naše težave. Pomeni, da postajamo samo še pleme in ne narod, ki se ukvarja samo še s tem, kje bo dobilo nove kredite in kako jih bo lahko vrnilo, da bo lahko dobilo nove. Zato moramo ustaviti propadanje zdravstvenega sistema, ker s tem ustavljamo skorumpirano in razčlovečeno politiko. S tem ohranjamo humanost in solidarnost v družbi. S tem kažemo svojo odgovornost do ljudi in do te države. S tem Sloveniji vračamo nazaj njeno samostojnost, ki jo iz dneva v dan izgubljamo. Če bo propadel zdravstveni sistem, bo propadel zaradi razpada vrednot te družbe in ne zaradi pomankanja denarja. Ob dokončnem razpadu vrednot bo razpadla tudi ta država. In ko bo konec zdravstva, bo konec Slovenije. In kot odgovorni državljani, tega ne smemo dovoliti. Zato je prav, da smo danes tukaj. Hvala. Predal besedo mojemu kolegu Petru Petravčiču. Nekateri ga bolj poznajo pod kričač. To je tisti, ki je že 6 mesecev preganjal ljudi na ceste in tako naprej. Na ulicah smo že več kot pol leta. Na TR3 smo zamenjali že 3 letne čase. Stopili smo v 4. poletje. Vmes smo zamenjali 2 vladi, dobilo novo premierko. Stara nova vlada je marsikomu dala kanček upanja, zato so zapustili ulico ter svojo usodo prepustili v njihove roke. Ne želijo biti ves čas mobilizirani. Moramo jih razumeti.
Vendar nas ostajnike niso niti za trenutek pretentali od dneva nič dalje. Pa ne zgolj zato, ker se ne bi izpolnilo naše zahteve z dne 7. decembra, da želimo prehodno tehnično vlado z moralno in etično verodostojnimi ljudmi, temveč zato, ker se je ta ista stara garnitura, ki pleni in uničuje že 20 let, zgolj presedla z ene na drugo stran sedežnega reda v državnem zboru in z novimi všečnimi obljubami zgolj nadaljevala z isto uničevalno politiko in ukrepi. Danes štejemo 100. dan vladanja premierke Bratuškove. O dolgoročnih katastrofalnih posledicah in škodi, ki jo je uspela narediti v tako zelo kratkem času, ni moč niti prerokovati. Danes ponovno dajemo obljubo, da bomo naredili vse, kar je v naši moči, da ta vlada pade. Da premierka Bratuškova spakira svoje kovčke. Da Virant spakira svoje kovčke. Da Erjavec spakira svoje kovčke. Da vse kužno, rakotvorno, ki se je metastazno razpredlo v vse tkiva, organe in sisteme naše družbe, uničimo s kemoterapijo. Mi smo ta kemoterapija. Vsi, ki se zavedamo resnosti in nam ni vse eno in smo na ulicah že 4. letni čas. Danes smo tukaj zaradi javnega zdravstva, jutri bomo zaradi kmetijstva, ni pomembno. Važno je, da smo in da bomo. Kajti, ko ti obesijo bel listek na palec na nogi, ne rabiš več javnega zdravstva, uspešnega gospodarstva, ekološkega kmetijstva, službe. Takrat ti je vse eno. Pravzaprav nam je šele takrat lahko vse eno. Za vse, kar se dogaja. Hvala lepa. Vsaka revolucija potrebuje vizijo. In mi moramo vedeti, zakaj se borimo in kaj si želimo. In danes so tukaj ljudje, kateri imajo to znanje. Poslušajte jih in berite njihove misli v medijih. Sanju sem svet brez bolečine, svet, v katerem smo vsi otroci iste domovine, vsi iz iste družine, sanju sem svet, v katerem skupaj se igrajo. Otroci se hrasijo in ver, čeprav jezika ne poznajo. Več več revnih in bogatih, bilo kje pod soncem se pojava si v družbi sebe enakih in več več vojn zaradi denarja. Problemi se rešujejo za mizo, ko se človek s človekom pogovarja. Sanju sem svet, v katerem cel sistem deluje, da vsak si lahko prvo da svoje sanje zasleduje. Svet, kjer ni treba biti zadet in živeti v omami. Zato, ker se počutimo sami, ker ni sami, ni osamljenih, ni prevaranih in ni izdanih, ni zlorabljenih strani bolanih, ni pregnanih iz lastnih domov. Sanju sem, da svet je lep ustal, da sem našel to, kar sem iskal. To je svet, v kjer ga hočem verjeti, to je svet, v kjerem hočem živeti. In če je treba spet in spet se boriti, sem prepravljen kri priliti, če kri pomaga tale svet spremeniti. Svet za umret, to je svet, v kjer ga hočem verjeti, to je svet, v kjerem hočem živeti. In če je treba spet in spet se boriti, sem prepravljen kri priliti, če kri pomaga. A kri pomaga, ker videl sem svet poln bolečine, solze v očih ljudi, ko so ostali brez domovine. Otroka iz razbite družine, ko je mamo spraševal, če je potr šel, ker se ga je sramoval v vidu. Mlade talente, ker jih so obupali, ker so jih nevošljivi bedaki v glave fukali. Učitelj, ker jih niso učil, večje mu željo po znanju ubil. Želi, da bi vzgojil poslušljive robote, ker jih sem nemo sledijo. Vidu, kako dobrota skozi gubi pred hudobijo. Vidu, polna sodišča, vidu, da se reveža še zdaj izkorišča. Igle v peskovnikih otroškega igrišča so kazale, kaj ostane, ko se sanje izgubijo. Ali pa še huj, ker se sanje z rok spustijo. Videl sem, kako se lahko načela spremenijo, če ti šuške zdišijo. Videl svet in rekel sem adijo. To ni svet, v kjer ga hočem verjeti, to ni svet, v kjerem hočem živeti. In če je treba spet in spet se boriti, sem prepravljen kri priliti, če kri pomaga tale svet spremeniti. Svet za umreti, to ni svet, v kjer ga hočem verjeti, to ni svet, v kjerem hočem živeti. In če je treba spet in spet se boriti, sem prepravljen kri priliti, če kri pomaga tale svet spremeniti. In če moja dejanja ne pripeljejo do tega, oče mrta poba sanja, bila bo vsa ideja, kot pesem z radija, praza iz TV-ja. Vrstico knjigi nima veze, bila bo vsa ideja. In če moja dejanja ne pripeljejo do tega, ker ta poba nima denarja, bila bo vsa ideja. In nekdo jo bo popravil in nadaljeval tam, ker jaz več nisem znal. In
počasi bo razvila, vedno vrednost podvojila, ko se bo delila in počasi, čist počasi bo obliko dobila. Do takrat jo bom nežno negoval, iskal najboljši način, da bi jo lahko posredoval naprej. In naj bo jasen, življenje bi dol, sam bom živ ostal sem, da bi jim kljuboval, ker če začnem verjeti svet, ki je lep. In če je vse samo ideja, povem ti, še ne bo ni meja. To je svet, v kjer ga hočem verjeti, to je svet, v kjerem hočem živeti. In če je treba spet in spet se boriti, za prepravljen kri priti, če kri pomaga, tale svet spremeni. Svet za umret, to je svet, v kjer ga hočem verjeti, to je svet, v kjerem hočem živeti. In če je treba spet in spet se boriti, za prepravljen kri priti, če kri pomaga, tale svet spremeni. Vleva do konca. Hvala vsem, ko ste prišli danes. Zdaj pa predajamo besedo Darji Mihelčič v imenu vseh bolnikov Republike Slovenije. Spoštovani, jaz danes nastopam kot uporabnica zdravstvenega sistema Republike Slovenije in predstavljam interese vseh, ki poznamo pomen zdravja in pomen bolesti, ki živimo posledice neustreznega zdravljenja in ki doživljamo skrajno nemoč v boju s trenutnim zdravstvenim sistemom, v boju za svoje zdravje. In govorim tudi v imenu vseh, ki ste danes zdravi, a boste zdravljenje mogoče potrebovali v prihodnosti. Zdravstvo se tiče vseh nas. Zakaj? Od dostopnosti, od pravočasnosti, od kvalitete zdravstvenih storitev so odvisni izidi zdravljenja. Odvisna je kvaliteta našega življenja in kvaliteta življenja naših bližnjih. Vpliva na to, ali se bomo sploh lahko preživljali in vpliva na to, ali bomo lahko živeli na način, kot si želimo in kot si zaslužimo. Ali pa ne. Česa si želite pa vi in zakaj se boste odločili? Bolniki se moramo zavedati, da imamo vsi najvišjo pravico do zdravljenja, ki je dostopno vsem. Ki je pravočasno, ki je varno in ki je na najvišjem nivoju strokovnosti in odgovornosti. In v središče zdravstvenega sistema morajo biti postavljene dobrobiti bolnika, ker za nas se gre za 2 milijona ljudi. Trenutni zdravstveni sistem pa ljudi spravlja v grozljive stiske. In sistem, kot je, ustvarjajo ljudje in dopuščamo ga bolniki, če se ne borimo za svoje pravice. Zato opozarjajmo na pomanjkljivosti in na neskladnosti. Pričakujmo uresničevanje naših pravic in zahtevajmo. In povezujmo se in sodelujmo med seboj in za zdravniki. In borimo se za izboljšanje zdravstvenega sistema. Zato, da bomo takrat, ko bomo zdravljenje potrebovali, to tudi dobili pravočasno in v obsegu in v kvaliteti ustreznem. Hvala lepa.
Besedo ima dr. Igor Muževič iz Sindikata zdravnikov družinske medicine Slovenije, Praktikum. Pozdravljeni. Tukaj smo se zbrali, tako zdravi kot malo manj zdravi, da sporočimo nosilcem zdravstvene politike, da nam ni vseeno, kakšno zdravstvo imamo in da jim sporočimo, kakšno zdravstvo želimo imeti. Znašli smo se v eni največjih finančnih in gospodarskih kriz v zadnjih desetletjih. Prepričan sem, da gre za moralno krizo. Krizo, do katere je prišlo zaradi odtujitve med ljudmi in zaradi izgube sočutja do sočloveka. Moralna kriza je prišla vse pore naše družbe. Vendar nekateri družbeni sistemi so še posebej občutljivi in naša dolžnost je, da opozorimo nosilce zdravstvene politike, da moramo zdravstvo obdržati na prvem mestu. V Sloveniji, v nasprotju z razvitimi državami, malo vlagamo v zdravstvo. Kljub temu smo do nedavnega še držali stik z razvitimi državami pri skrbi za bolnike. Vendar je v zadnjih letih postalo očitno, da smo v nekem trenutku stopili na napačno pot. To se je najprej poznalo pri odnosu med zdravstvenimi delavci in bolniki. Vsi skupaj smo spoznali, da je nekaj narobe. Obisk pri zdravniku postaja čedalje krajši, čakalne dobe čedalje daljše, bolniki pa čedalje teže prenašajo krivice v zdravstvenem sistemu. Zato smo dolžni opozoriti tiste, ki imajo v rokah škarje in platno, da zahtevamo spremembe. Žal je strah pred krizo premagal razum. Varčevanje gre v smer, ki spominja na gašenje požara z bencinom. Kar počnemo danes v zdravstvu, bo imelo nepopravljive posledice, če se nekaj takoj ne spremeni. Kaj lahko naredimo? Na mizi so konkretne rešitve. Rešitve, ki v spredje postavljajo bolnike. Rešitve, ki lahko zagotovijo enakomerno dostopnost do zdravstvenih storitev za vse in pregleden, raven in kakovosten zdravstveni sistem. Potrebno je le nekaj politične volje, da se stvari premaknejo v pravo smer. Politiki pravijo, da denarja ni dovolj. Strinjamo se, to da denarja ne bo nikoli dovolj. In ravno zato prosimo nosilce zdravstvene politike, da nam prisluhnejo. Naše rešitve namreč prinašajo prihranke. Zahtevamo! Sam prihajam z primarne zdravstvene ravni. Družinski zdravniki imamo na voljo za bolnike približno toliko časa, kot potrebuje poprečen človek, da zamenja žarnico. V tem času, verjemite mi, ni mogoče veliko narediti. Zato prihaja do nesporazumov, do slabe volje in tudi do napak. In v zdravstvenem sistemu ne sme biti prostora za površne odločitve. Rešitve, ki jih imamo za primarno zdravstvo, so preizkušene. V razvitem svetu delujejo. Predstavili smo jih nosilcem zdravstvene politike, vendar posluha do sedaj ni bilo. Stanje je le slabše. Zato pozivam vse vas ljudi, da podprejo zahteve iniciative, da podpišejo peticijo proti uničenju družinske medicine in da glasno povejo, da nam ni vseeno. Nekateri pravijo, da ulica ne more biti rešitev. V
Pravi imajo, ulica ni rešitev, je pa močna spodbuda odločevalcem, da spoznajo, kaj so prioritete ljudi. Zdravje je največja vrednota Slovencev in čas je, da tudi politika enkrat to dojame in prepreči, da se ne bi finančna kriza spremenila tudi v humanitarno. Hvala lepa. Zdaj pa predajamo besedo gospe Marjeti Šibav iz Gibanja za ohranitev in izboljšanje javnega zdravstva. Pozdravljeni vsi, ki ste danes z nami in vsi v Sloveniji, ki boste prisluhnili besedi Gibanja za ohranitev in izboljšanje javnega zdravstva, imenu katerega danes govorim. V Gibanju za ohranitev in izboljšanje javnega zdravstva smo uporabniki zdravstvenih storitev, pacienti in bolniki, ki tvorimo gibanje že 7 let in se borimo za dostop do kakovostnega zdravljenja tudi manj premožnim in revnim. Gibanje je v letih, ko so odgovorni za zdravstvo popuščali pohlepu, korupciji, privatizaciji in komercializaciji zdravstva, preprečilo, da se ni javno zdravstvo popolnoma razgradilo. Ciljem gibanja se priključilo že 74 tisoč članov. Vse vlade, ministri za zdravje, nekateri župani, predstavniki Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije so v zadnjih 20 letih predvsem skrbeli za razgrajevanje javnega zdravstva. Z jemanjem programov in finančnih sredstev javnim zavodom te prenosi le teh na zasebnike, koncesionarje, torej na SP-je in na DO-je. Znižanjem pravic iz javnega zdravstva, da so jih lahko na profitnih osnovah tržile zavarovalnice. Spreminjanje javnih zavodov v tržna podjetja in z dopuščanjem korupcije. Povejmo tem vladam, poslancem, zdravstvenim ministrom in tistem v zdravstvu za zdravstveno zavarovanje, ki so javno zdravstvo razgrajevali, da niso vredni našega zaupanja. V zdravstvu je dovolj našega denarja, da bi bili lahko vsi državljani obvezno zdravstveno zavarovani brez zasebnega dopolnilnega zavarovanja, ki omejuje ljudem dostop do zdravljenja. Če ne bi bilo korupcija in podleganja zasebnim interesom, bi bilo drugače. Zahtevamo takojšno ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Zahtevamo ničelno stopnje tolerance do korupcije. Zahtevamo javno, kakovostno in nepridobitno zdravstvo. Zahtevamo dostop do obveznega zdravstvenega zavarovanja vsem državljanom, ne glede na njihovo zmožnost plačila. Zahtevamo, da se več ne podeljuje koncesij v zdravstvu, kjer je bilo tega dovolj, ker s tem zmanjšujejo programe v javnih zavodih in zaradi tega so zdravniki in drugo medicinsko osebje brezposelni. Zahtevamo košarico pravic obveznega zdravstvenega zavarovanja, ki bo krila za zdravje ljudi pomembne zdravstvene pravice. Zahtevamo demokratični način sprejemanja zdravstvene zakonodaje. Zahtevamo ostre sankcije za tiste, ki omogočajo bogatim in vplivnom preskakovanje čakalnih vrst v zdravstvu. Ostro nasprotujemo privatizaciji zavarovanja ideji, da bi zasebne zavarovalnice tržile obvezno zdravstveno zavarovanje, to bi preneslo dražje in manj dostopne zdravstvene storitve. Minister za zdravje Tomaž Gantar je pripravil predlog zakona o zdravstveni dejavnosti netransparentno in brez sodelovanja s pacienti in z bolniki. Ni čudno, da je predlog zakona
zakona tako slab, kot so bili predlogi dosedanjih vlad. Zaradi takšnih predlogov bomo imeli še naprej korupcijo, privatizacijo in komercializacijo zdravstva. Sramotno je, da predlagatelj zakona ne loči med javno in zasebno dejavnostjo ter med javnim in zasebnim interesom. V predlogu zakona ni ustrezno poskrbljeno za varnost pacijentov, zdravniška zbornica bo še vedno opravljala nadzor nad storitvami, čeprav je kot predstavnica interesov zdravnikov v konfliktu interesov. Zbornic ne želimo kot zastopnico interesov bolnikov, zahtevamo ustanovitev neodvisne javne agencije za nadzor in kakovost v zdravstvu. Nasprotujemo liberalizaciji podeljevanja koncesij, ki ga zakon prinaša. Nasprotujemo predlogu, da bi lahko zdravnik delal s pacienti do 70. leta starosti, kje je varnost pacientov, mladi zdravniki pa so brez služb. Nasprotujemo podjemnim pogodbam z lastnimi zaposlenimi v javnih zavodih, ki se z njimi izčrpava javne zavode. Nasprotujemo sedenju zdravnikov na dveh stolih v javnem in zasebnem zdravstvu ter delo v lastnih in tujih SP-jih in DO, kar vse predlog zakona dovoljuje. To omogoča zlorabo časa pacijentov v javnem zdravstvu, zlorabo javnih sredstev in korupcijo. V sobotni prilogi dela dr. Marjan Fortuna predlaga, da bolnišnice postanejo delniške družbe. Predlaga torej tajkunizacijo bolnišnic. In že leta spodvoje oblike koncesionarstva. V večino korupcijskih poslov v zdravstvu so mešani zdravniki in kdo nam je zavozil zdravstvo v korupcijo, privatizacijo in komercializacijo? Na čelu zdravstvenega sistema so bili ves čas med drugim tudi zdravniki, tako na Ministrstvu za zdravje, na Zavodu za zdravstveno zavarovanje, ne nazadnje tudi v parlamentu. V gibanju občudujemo pogum naših članov dr. Erika Breclja in dr. Aleksandra Dokliharja, ter tudi pogum dr. Bešiča in številnih drugih zdravnikov, ki se korupcijo v lastnih vrstah javno upirajo. Potrebujemo takšno vlado, takšne poslance, takšne župane in takšnega ministra za zdravje, ki ne bodo podlegli lobijom, ki jih vodi pohlep in zasebni interes. Sprašujem se, na kakšen način je bila podeljena koncesija dr. Lukšičevi, kjer je odnesla del programa kliničnemu centru. Sprašujem se, kaj se dogaja z železničarskim zdravstvenim domom v Ljubljani, zakaj se ga ne vrne državi, od kjer je prišel. Sprašujem se, ali so v ozadju spet lastni interesi, mogoče tudi interesi samega ministra. Zato zahtevamo, da ne mudamo odstopijo poslanci in člani vlade, ter da se odstavi javne uslužbence na odgovornih mestih v zdravstvu, če niso sposobni ali pa ne želijo braniti javnega interesa na področju zdravstva in se upreti vsem vrstam lobijov,
zavarovalniškemu, farmacevtskemu, zdravniškemu, investicijskemu in drugim iskalcem zasebnih koristi na račun javnega zdravstva in javnega zdravstvenega premoženja. Ljudje, ne bodimo več tiho. Država, tisti med zdravniki, ki so pošteni, in celotno prebivalstvo moramo poskrbeti, da bodo pošteni zdravniki lahko počistili v lastnih vrstah tudi s korupcijo in da bomo o zdravstvu soodločali prebivalci, ki nam je zdravstvo namenjeno in ki ga mi financiramo. Hvala.